Pozdravljeni v hashtag EMA, kjer predstavljamo portrete vseh tekmovalcev na EMI. Moja nocojšnja gostja, Raven. Ok, Raven, za začetek, hitro vprašanje, prva stvar, ki ti pade na pamet. Tvoja naslednja barva las? Ja, to je tudi meni uganka, ne vem še. A imaš rada rap? Ja. Katera je prva slovenska rap pesem? Jo, pojmo, jaz se spomnim najprej Trkaja, ker sem bila še mehna. Dih iz Mare bi po moje prvi tako rap. Se tega vredno takrat še ni bilo. Juri Košir in Pasji kartel, včasih smušam hit. A, to ja, pa, vsi ja, se spomnimo ja, tega, polkaj ja, na glas. Ja. Kaj se rima na Raven? Jaz tudi nisem najdel, skoraj. Tvoj najljubši sotekmovalec na EMI? Inmate. The best. Ok, to so bila hitra vprašanja, zdaj gremo pa na počasno vprašanje, Raven. Ti si četrtič na EMI, lansko leto si jo celo vodila, letos pa spet kot pevka, ali bi rekla, da ti je EMA v bistvu kar blizu, ne? Ja, je. Že vse skupaj kar smešen, ja. Vse to skupaj, kaj bo tvoj naslednji boš, kot režiserka prišla? Jaz sem mi hotela reči, da pač potem naslednje leto bi lahko bila snemalc, ali pa scenograf, kostumograf, to bi bilo z veseljem, tako da RTV, prosim. Ti se načeloma ukvarjaš kar z veliko stvarmi, si pevka, harfistka, voditeljica, igrala si tudi v novogoriški drami. Letos boš nastopala tudi v mini operi. Kako pa je naslov te mini opere? Nepotrebna. Kaj pa je tvoj naslednji izziv, glede na vse skrb? Uf, naslednji izziv. No, nov album. Nov album. Nov album. Na tem že delaš, ne? In... Ja, ja, je, zelo, zelo blizu cilju sem, no, kar se tiče tega izziva. Kaj to pomeni? Da bo zelo kmalo zunik. Ti si velika oboževalka Beyoncé. Si že bila na njenem koncertu? Ja, bila sem enkrat, 2013. Ampak nekako nisem fan teh velikih koncertov, ker rajš imam te bolj intimne. No. Sicer po moje Beyoncé nikoli ne bom mogla videti v neki manjši dvorani. Nikoli ne reci, nikoli ne. Rajš še gledam po, v bistvu, po posnetkih, po TV-u in tako. Kaj je bližji? Ja, kaj je bližji. Sam ti načeloma nisi nekaj podobna, pa je tvoja ful imaš rada. Ne, ona samo zelo spoštujem kot performerka, kot odlična pevka je plesavka, ona je res tako vse obvlada. Kar se same glasbe tiče, mi pa ni neka inspiracija, ker, kaj pa vem, no. Si pa tudi velika oboževalka trepa. Ja, je tako. Tudi. In tudi jaz sem in iskreno povem, veliko ljudi ga ne razume in vsi me vprašajo, kaj je to trep, kako bi ti to razložila človek? Jaz sem se drugače sama sebe tudi dostkrat vprašala. Ne vem, to je neka, mislim mi, da je to neka nova podvrsta hip-hopa, nekaj, kar se je razvil iz repa, potem ven. Ne vem, to je nek mišmaš, kipsterske glasbe pa, konsenza. Ja, ne vem. Ok, zelo zgodaj v osnovni žoli si napisala svojo prvo pesem tudi. Jo, o čem si pisala, se še spomneš? Ja, naslov je Sama v noči. Že takrat sem bila zelo temačna. V osnovni šoli Sama v noči. Ja, veliko bolj temačna, kot sem zdaj, tako da zdaj so začeli. Zdaj, še veš, kakšen vers? Sama v noči, neki zvezde nad mano žarijo. Zelo globoko, no. Razmišljujoče. Ja, no. Pri 11 ali 10, ko sem to napisala, sem bila zelo tako... Čutila sem tako malo, no, res čutila sem ti zvezde in ja, temo. Ja. Pesem, ki jo boš predstavila letos na EMI, nosi naslov Kaos z velikimi črkami. Ja. Zakaj velike črke? Zato, ker je to neko novo poglavje za me in res, zdi se mi, da bom s tem komadom naredila nekaj res nepričakovanega. Kar se mene tiče. Tako da, zato z velikimi črkami, ker hočem poudariti, da je to zdaj novo poglavje za me. Ja, ni pa neka kratica ali kako? Ne, ne. Ni. Okay. A lahko slišimo samo en delček? Na površju vsemirno, v meni je kaos. Malo je trepi. Ja, je ful je trepi. O, dobe, yeah. Skupaj čaka, da ga slišem. Delček smo ga že slišali. Zdaj pa, jaz sem mehen hodil čez tvoj Instagram, nič kaj čudnega, čist pač rad hodim čez Instagram. Malo se stoko. Punc, ja. pa bi prosil, nekatere slike rabijo mogoče mehen prej zgodbe, tako da bi prosil, če mi jih razložiš. Kaj se dogaja? Kaj je to? To je darilo od moje prijateljice za rojstni dan. V bistvu je grafična oblikovalka in njen fan tudi in sta me v... To je dejanska slika v bistvu. Ja, to je slika, wow. Fotografija in čez sta potem one dva... To, naredila mene, kaj? Kot se jaz, kot bi želela, da tu resnici sem. Ful, kje imaš to obešen? Na steni, doma. Ni
imaš na tleh, obešen, na steni. Okay, naslednja slika. To je tvoja babi, ne? Ja. Kje sta to? Pa zakaj ima take lase? Na avtobusu se peljeva na en koncert. Take lase ima pa kar, kaj pa vem, tako to si je zaželila. Res je, jaz, zaradi tebe, ne, res je nisem jaz prepričala, jaz sem jo prepričala v roza, ampak pol naprej se pa pol več ni dalo staviti. In je kar šlo v neke nore barve, tako da modra. Na kjer koncert sta pa šli, si upeljala na en trap koncert? Ne, peljala sem jo na koncert enega klasičnega kitarista. O, ful dobro, ful dobro. Ok, še zadnja fotka. Ok, še ena fotka. Kaj, sam? Ja, ljubi. Ja, ljube. Ja, ljubenica, pa oranžne obrvi, v bistvu oranžne obrvi so mi tle najbolj všeč, no. Predvsem zaradi obrvi. Pa pegice. Pa še pegice, malo sem eksperimentirala z make-upom. Taka poletna. Rekla sem mi, da sem preveč... To ste dejansko. Ne, to sem jaz. To je make-up. Rekla sem mi, da sem preveč temačna, pa da bi mogla malo bolj tako, a ne, da imajo pač ljudje radi. Si rekla, evo, in pa, ok, ljubenica, pegice, kaj še hočete za mene, pika nogavička. Ok, Rejvan, najlepša ti hvala za obisk. To je bila Rejvan, celotno njeno pesem Kaos pa slište 16. februarja na EMI 2019.